En lep pozdrav vsem skupaj. Danes vas pozdravljam iz Maribora, iz narave. Vsi tisti, ki pa veste, kje sem, dajte spodaj napisati v komentar, kje se nahajam, kaj danes snemamo. Včerajšnjo nepremičninsko kavico, ki je izginila neznano kam. Jaz predvidevam, glede na to, da sem imala na operaciji oči, pa da na računalnik še slabše vidim, da sem stisnila na koncu delete po live-u. Ja, možno, vse se zgodi. Vem pa, da vas veliko pričakuje, 5 trikov za hitrejšo prodajo nepremičnine. Zato sem se odločila, da zdaj naredim posnetek in delim z vami 5 trikov za hitrejšo prodajo nepremičnine. Številka 1, pravilna cena. Vedno je potrebno nastaviti pravilno ceno, ne glede na to, ali prodajate nepremičnino ali karkoli drugega. Ne? In pri pravilni ceni bomo tudi dobili prave kupce, torej, če imamo previsoko nastavljeno ceno, se nam bo zgodilo kaj, ne bo nihče poklical, ne bo ogledal. Spet pa je lahko nevarnost prenizko postavljena cena. Zakaj? Zato, ker se bodo ljudje spraševali, kaj narobe za to nepremičnino in spet ne bo nihče poklical. Dajte se posvetovati s strokovnjakom, da vam naredijo tržno analizo in vam določijo res pravilno tržno ceno. Torej, številka 1, trik, pravilna cena. Številka 2, trik, je pa seveda priprava nepremičnine. Priporočam vam, da seveda nepremičnino pripravite, jo očistite. Vso navlako, ki se je nabrala in vse stvari, ki jih ne potrebujete več, odstranite. V vsakem primeru se boste odselili. Mogoče kakšne vtičnice zlomljene in podobno, dajte to zamenjati. Če nimate koga, ki vam bo to zamenjal, recimo sploh samske ženske, dajte prositi kakšnega soseda, jaz verjamem, da vam bo z veseljem zamenjal. V glavnem pripravite nepremičnino, ker prvi vtis je lahko tudi zadnji vtis in ne dovolite, da bo prvi vtis na nepremičnini za vašega kupca tudi vaš oziroma njegov zadnji vtis. V bistvu jaz vedno pravim, da je prvi vtis na nepremičnini enako kot prvi zmenek. Če prvi zmenek ni bil ok, po vsej verjetnosti do drugega zmenka ne bo prišlo. Številka 3. Odlične fotografije, torej dajte priskrbeti profesionalne fotografije, video posnetke nepremičnine. S tem boste pritegnili več kupcev. Recimo, da pogledate oglas, kjer ni fotografij, boste spet pomislili, da je nekaj narobe za samo nepremičnino, tako da dobre fotografije, dobra predstavitev izrednega pomena. Številka 4. Trženje vaše nepremičnine izredno pomembno. Bomo dali nepremičnino samo na nepremičnine net, ponavadi ni dovolj, je potrebno še kaj drugega narediti. Nikoli ne vemo, iz katere strani pride naš kupec. Lahko je na TikToku, lahko morda nekdo na TikToku pozna nekoga, ki kupuje takšno nepremičnino. Tudi to se je že nam zgodilo. Torej, različne kanale, Instagram, Facebook, različne skupine in res se dajte tukaj potruditi, ker ljudje pač zmotno mislijo, da če so dali nepremičnino na nepremičnine net in se ni prodala, je nekaj z njo narobe, ne ni nekaj z njo narobe, mogoče ni tam pravega kupca. In še številka 5. To pa je fleksibilnost. Fleksibilnost tudi pri ogledih, fleksibilnost pri klicih. Jaz dosti krat vidim v oglasih, da piše, pokličite me samo od 4 do 5. Ja, morda pa pravi kupec nima časa ravno od 4 do 5. Ne? Zato dajte, bodite malo fleksibilni. Teda to je v bistvu enih 5 trikov za hitrejšo prodajo vaše nepremičnine. Če imate še tudi vi kakšen trik, dajte ga deliti z nami. Naslednjo sredo v novi nepremičninski kavici pa bomo imeli eno prav posebno temo, ki še pa je tokrat ne bom razkrila z vami. Bom pa vas vse skupaj pozvala, da dajte spodaj deliti morda kakšen vaš trik, mogoče s tem komu pomagamo. Pa dajte to malo bolj posebno kavico današnjo, deliti med svoje prijatelje, morda pa ravno v tem trenutku nekdo prodaja nepremičnino in bomo morda kakšen trik prišel tudi prav. Zdaj pa jaz grem na vrh štenk. Dajte se čudovito. Kot vedno, navdušujte sebe in ljudi okrog sebe. Se vidimo. Čau!